ישן קאדר מי סם ינו פוקס קרדי סם ג'וסטרן מאבי ספוט טור אנרדי Ja, vesel sem, da nam praktično uspeva vse, kar smo se zadali. Kot dokaz je to današnji dan, kjer ko smo dobili vinete, včeraj smo jih prevzeli, danes smo že prvo vinete tudi dali v uporabo. Jutri po jutrišnjem bodo se znašli tudi na vseh prodajnih mestih. Ocenujemo, da bo teh mest več kot 1000 v vsej državi, pri menda 7-8 distributerjih. Tako da z zadovoljstvom lahko rečemo, da projekt Vinjet Dars uspešno pelje in da bomo 1. julija vsi skupaj lahko zadovoljno se bo rekel, dosti bolj prijazno, kot doslej vozili po naših avtocestah. Zdaj ste jih dostavili 500 000, koliko jih bo še potrebno? V roku 3 dneh dobimo nov kontingent, potem pa tako po delih do 1. julija računamo še cirka 1 milijon. In naslednjih dnevih, tako kot bo potrebno, bomo te vinete tudi dali na prodajna mesta. Po naši oceni računamo, da bo nekje med 3 in 4 milijone vinete nabavljenih za leto 2008. Koliko je stala ta prva faza? Prva faza uvajanja vinet se giblje v okviru načrtovanih vrednosti, to je cirka 3,2 milijona evrov. Seveda, to je brez podiranja cestninskih postaj in nekaterih drugih posegov, ki bodo sledili kasneje. Glavno za enkrat celoten projekt teče v okviru načrtovanih finančnih stroškov, ko smo predvidevali. Se vaši delavci že izobražujejo? Naši delavci so že opravili ustrezne izpite tako na upravni akademiji z področja upravnega postopka kot na usposabljanja na policiji, tako da bo cirka prvem mahu 90 cestninskih nadzornikov ustrezno usposobljenih in bodo lahko po 1.7. tudi kompetentno nazirali pravilno uporabo vinjet. Kje bodo po tujini? Po tujine bodo na prodaj na vseh teh večjih prodajnih mestih bencinskih servisov. Petrol vemo, da na Hrvaškem že spostavilo, ima mrežo. Potem bomo tu še Italijo, Avstrijo. S Avstrijo ravno teh dneh podpisujemo pogodbe s Asfinagom in se bodo praktično naše vinjete nahajali na vseh tistih mestih, kjer se nahajajo tudi avstrijske vinjete. Jaz sem še vprašanje glede Markovca. Je že odločitev, oziroma zakaj še ni? Odločitev smo praktično na pravi vsebinsko sprejeli, vendar jo še zmeraj pri strokovnih službah preverjamo. Čakamo še nekaj povratnih informacij. Ko bomo vse te informacije imeli, bomo to odločitev potem lahko tudi verificirano objavili. Je to še ta teden? Upamo, da ta teden. Hvala. A so še druga znana imena dobila te nizke serijske številke? Kakor je recimo Radovan Dovodan zaželjal v 15. Nad tem nimamo pregleda, nimamo evidence, vendar vsekakor je prav, da je minister za promet dobil to prvo številko. Ne nazadnje je resorno ministrstvo tisto, ki je delo nad tem projektom in današnji dan je bolj simboličnega pomena. Za ostale številke pa ne vem, kje bodo tudi končale.